obstaja na zahrbten način iz koristoljubnosti in drugih izkotnih nadrugov umoril svojo nekdanjo zunezakonsko partnerko Mojco Lešnik, s tem, da je vzel življenje, ko je dne 25.12.2020 v Gereči vasi, v stanovanjski hiši na naslovu Gereči vas 20G, s kuhinjskim nožem z rezinom dolžine 12 cm, večkrat zabodel v zgornji del telesa in sicer enkrat v levi prednji del vratu, dvakrat v levo prednjo stran prsnega koša in enkrat v osrednji zgornji del trebuha. Enkrat pa je porezal v predelu leve podlaki, s čimer je prizadejal vodno rano v spodnjem levem prednjem delu vratu, ki je segala skozi mehka tkiva v sabli, vodno ravno na levi prednji strani prsnega koša, v notranjem spodnjem kvadrantu leve dojke, ki je segala skozi osrčni, prednjo steno desnega srčnega prekata, srčni predtin, steno levega srčnega predvora in steno navzdoljnega dela prsne aorte, vodno ravno na levi sprednji strani prsnega koša v zunanjem spodnjem kvadrantu leve dojke, ki je segala skozi osrčnik in prednjo steno levega srčnega prekata, vodno ravno v osrednjem zgodnjem delu trebuha v predelu dojke, ki je segala v trebušno vodino, skozi desni jetrni reženj in desno stran trebušne prepone v desni spodnji ključni reženj in v rezbino na podlaknični strani leve podlaki, pri čemer je zaradi notranjega vabrite iz bodnih ran na srcu in prsni aorti na kraju umrla, dejanje pa je storil na zahrbten način, s tem, da se je tega dne z njo preko večjih SMS poročil dogovoril za prevzem božičnih daril za njunega sina Matijo Zelenčka v njuni stanovanjski hiši na naslovu Gereče vas 20G, odkoder se je s sinom predtem odselila, na tak način pa pri njej dosegel, da se je okoli 16.20 ure napotila proti navedeni hiši, misleč, da prav v njej ne bo, kot je to že večkrat ob izrevanju grožen s smrtjo Lešnikovim dejal, ničesar storil, nato pa se je, ko ga je srečala že na dvorišču, z njo naprej povsem mirno pogovarjal in ker tako njegovega delovanja ni mogla zaznati, je vstopila v notranjost. Stanovanjske hiše, kjer sta bila tebe sama in jo je tako nepripravljeno na njegov napad večkrat zabodel. Izkoristljivosti, zato da bi obdržal njuno stanovanjsko hišo na naslovu Gereče vas 20G in se je izognil njeni zahtevi po delitvi skupnega premoženja ob razpadu zunezakonske skupnosti. Iz drugih izkotnih nagibov in sicer iz maščevanja ter močnega sovraštva, ki jo je čutil do nje, ker ga je zapustila in zahtevala delitev skupnega premoženja, njegovo izselitev iz Gereče vasi 20G in ker mu je po njegovih občutkih preprečevala stike z njunim otrokom, kar vse je v njem zbudilo tako močno sovraštvo do nje, da se ji je hotel maščevati in jo ubiti, kar je na to kot opisano tudi storil. Drugič. Na zahrbten in grozovit način ter iz drugih izkotnih nagibov umoril Jožico Lešnik in Branimirja Lešnika, s tem, da jim je vzel življenje, ko se je takoj po dejanju opisanem pod točko 1 napotil na njun dom na naslovu Gereče vas 25, kjer je brezbrižno, kljub prisotnosti svojega otroka Matija Drevenčka, z istim kuhinjskim nožem še navedenim pod točko 1, Jožico Lešnik najmanj 18-krat zabodel v različne dele telesa in najmanj 17-krat porezal po različnih delih telesa, s čimer je prizadejal številne vodne rane v področju zgornjih obličin, prsnega koša in hrbta, vodno rano v področju desnega prekata srca, vodno rano s prebodom v področju spodnjega pljučnega krila, desno, vodno rano v področju diafragme na desni strani, vodno rano šilosa vranice in leve ledvice, blage prirastlice pljučnega krila oboje stransko, oteklost pljuč blage do zmerne stopnje, ostro poškodbo 11. in 12. rebra, ter prsne hrbtenice na desni strani, vrezmine v področju desne nadlahti, leve podlahti, leve nadlahti in zunanje strani desnega stegna,
pri čemer je zaradi odpovedi srca zaradi izliva krvi v osrčnikovo brečo, do katere je prišlo zaradi vodne rane v področju desnega prekata srca, ter številnih vodnih ran v področju hrbta, ter zunanjih in notranjih strani obeh rok in vodne rane s prebodom, v področju spodnjega pljučnega krila desno, Jožica Lešnik še istega dne v splošni bolnišnici Ptuj umrla. Branimirja Lešnika pa je enkrat zabodel v desno stran vratu, petkrat v sprednjo stran prsnega koša, dvakrat v zgornji del trebuha, enkrat v predel levega boka s sprednje strani, enkrat v levo zadnjo stran prsnega koša in enkrat v srednji del hrbta in ga dvakrat porezal, s čimer mu je prizadejal vodno rano v desnem zgornjem delu prsnega koša, ki je segala skozi prsno steno v prednje medključje, vodno rano na sprednji strani prsnega koša levo ob prsnici, ki je segala skozi prsnico, prednje medključje, notranji rob levega desnega zgornjega pljučnega režnja in zgornjo votlo veno, vodno rano na levi prednji strani prsnega koša v prsno vradavico, ki je segala skozi steno prsnega koša, v levi zgornji pljučni režen, vodno rano v levem zgornjem delu trebuha, ki je segala skozi trebušno steno, veliko pečico, prečni del širokega čresa, spodnji del želodca in levo ledvično ovojnico v levo ledvico. Vodno ravno na trebuhu pod desnim rebrnim lokom, ki je segala skozi trebušno steno v desno stran trebušne prepone, vodno ravno na levem boku, ki je segala v mišice trebušne stene ob notranji strani grebena leve črevesnice do leve ledvene mišice, vodno ravno na desni strani baze vratu, ki je segala med desnimi vratnimi mišicami proti hrbtenici, vodno ravno na levi zadnji strani prsnega koša v zadnji pazdušni črti, ki je segala skozi steno prsnega koša v levi spodnji pljučni režen, vodno ravno na levi strani hrbta ob hrbtenici v višino prsno ledvenega prehoda, ki je segala v desno med mehka tkiva in mišice nad hrbtenico, vzdolžno vreznino na desni strani brade s črtastimi odrgninami, v zgornjem delu in manjšo raztrgalino desnega ustnega kota, vreznino v prvem medprstju leve roke in na dlanski strani sredinca leve roke, manjšo raztrgalino na levi strani zgornje ustnice, drobno črtasto odrgnino na prednji strani desne nadlakti, vodno rano na levi prednji strani prsnega koša, ki je segala skozi peto levo rebro, osrčnik, prednjo steno desnega srčnega prekata in medprekatni srčni pretin v levi srčni prekat, vodno rano na levi sprednji strani prsnega koša v prednji pazdušni črti, ki je segala skozi steno prsnega koša, osrčnik, vrh levega srčnega prekata in desno stran trebušne prepone v prostor na jetri, pri čemer je zaradi slednjih dveh ran, ki sta segali v srce in povzročili krvavitev v osrčnik, nastankom tamponade srca in poškodbe zgornje vene, Branimir Lešnik na kraju umrl. Dejanje za prvijo pa je storil. Na zahrten način, s tem, da je v popoldanskem času na dan 25.12.2020 samovoljno vstopil v njuno stanovanjsko hišo, ki sta teda imela v lastu njegovega otroka, in ko njegovega napada, saj sta slišala, da bi naj izrečene grožnje s smrtjo uresničil prav na dan 24.12.2020, nista pričakovala in jo tako nepripravljena z nožem, ki si ga je prinesel od doma, večkrat zabodel in porezal. Na grozovit način, to se je takoj zatem, ko je v sosednji hiši najprej umoril njuno hči z istim že pokrvavljenim nožem, z zadajanjem večjega števila bodov in potegov, ter obratnih poškodb nad njima je življo tako, da jima je med njunim kričanjem prečutno povzročal hude bolečine, ko je Jožico skupno 25-krat, Branimirja pa skupno 13-krat, brezbrižno zabadal in porezal, ob tem pa jima povzročal tudi močan strah in hudo psihično trpljenje, ko je dejanje izvrševal v prisotnosti njunega vnuka Matija Drevenška,
ki je ob tem kričal in ga prosil naj preneha, vendar se tem kljub temu, da ga je to rotil lastni štiriletni sin, ni prenehal. Jožica pa je med napadom na njiju tudi že vedela, da je pred tem napadem njuno hči moj sovešnik. Iz drugih izhodnih nadivov, in sicer iz maščevanja ter močnega sovraštva, ki jo je čutil do njiju, ker jo je krivil za nesoglasja, ki jih je imel svoje nedanje zunaj zagorsko partnerko moj sovešnik, za njeno selitev iz njune hiše in razpad njune zunaj zakonske skupnosti, ker bi mu naj po njegovem mnenju preprečevala stike z otrokom Matijo Drevenškom, zahtevala izplačilo močnega deleža iz skupnega premoženja, njegovo selitev iz hiše na naslovu Gereče vas 20 g, in tudi, ker je Jožica Lešnik dne 27.11.2020 policista zaprosila za intervencijo zoper njega, kar je v njem zbudilo močno sovraštvo do njiju, zaradi česa se jima je hotel maščevati in jo ubiti, predtem pa je tudi večkrat grozil, da bo Lešnikove poklav z Jožico na čelu, da bo prva na vrsti Jožica in da bo 24. tekla kri in podobno, kar je na vse zadnje sicer dan kasneje tudi v dejanju. Tretjič. Kot oče s svojim sinom Matijom Drevenškom, rojenim 27.7.2016, surovo ravnal, ko je v časovnih in krajevnih okoliščinah navedenih pod točko 2 ob sinovi navzočnosti, kljub njegovemu kričanju in prošnjam, naj se svojim ravnanjem preneha, umoril njegova stara starša Branimirja Lešnika in Jožico Lešnik na način, opisan pod točko 2, z navedenim pa grobo posegel njegovo duševno celovitost in zelo škodljivo vpliva na njegov nadaljni psihični razvoj, saj so vsled njegovega ravnanja pri otroku podani elementi posttraumatske stresne motnje, ki je z njo povezana odstopanja na področju čustvovanja in vedenja. S tem pa je storil pod točko 1 in 2 izreka tri kazniva dejanja umora po prvi in četrti točki 116. člena Kazenskega zakonika in pod točko 3 izreka eno kaznivo dejanje zanemarjanja mladoletne osebe in surovega ravnanja po drugem odstavku 192. člena Kazenskega zakonika. Obdolžencu Silvo Drevenšku se po prvi in četrti točki 116. člena Kazenskega zakonika za vsako kaznivo dejanje umora določi 30 let zapora. Po drugem odstavku 192. člena Kazenskega zakonika pa se določi kazen 4 leta zapora. Nakar se mu na podlagi prve točke drugega odstavka 53. člena Kazenskega zakonika izreče enotna kazen do smrtni zapor. Po prvem odstavku 56. člena Kazenskega zakonika se obdolžencu v izrečeno kazen šteje čas prestanka priporu od 28.11.2020 od 12. ure dalje. Po prvem odstavku 95. člena zakona kazenskega postopka se obdolžencu naloži plačilo stroške kazenskega postopka iz 92. člena zakona kazenskega postopka v znesku 9.465,82 evra in sodno takso v višini 1000 evrov. Po prvem odstavku 97. člena zakona kazenskega postopka pa je obdolžencu dolžan povrniti stroške in nagrado pooblaščenca oškodovanca. Po drugem odstavku 105. člena zakona o kazenskem postopku pa se oba oškodovanca s celotnim premoženjsko pravnim zahtevkom napoti na pravdo.